najlepša hvala. V bistvu se zelo lepo zahvaljujem mestni knjižnici Kranj in ne nazadnje pač tudi Nini. Pravzaprav pač tudi vam, vsem obiskovalcem, ki ste tukaj gotovo zaradi tega, ker ste vneti bravci, in Ireni Svetak, pisateljici, ki je seveda vneta pisateljica. Tako da super se mi zdi, da je knjižnica Kranj zagrešila tudi ta pogovor. Tako da dober večer, lepo pozdravljena Irena tukaj med nami. Živa Nina in živa tudi vsem, ki ste na ta deževen večer si vzeli čas, da ste prišli sem. Moram povedati, da sem prvič ne v Kranju, tukaj sem bila že večkrat, ampak prvič v knjižnici Kranj in me je prav prijetno presenetila. Mi sem fascinirala sploh to, da imate dvigalo, tole stekleno dvigalo not. Mislim, meni je to za knjižnico neverjetno. Tukaj so prevajalske kabine not. Mislim, tako res, res prav en tak lep občutek, ko vidiš, da gre denar tudi za neke take stvari bolj kulturne, ne, in da se ta... da se toliko enih dogodkov tukaj dogaja in tudi en izmed teh je literarno zvezdje in sem zelo vesela pač, da sem povabljena. Hvala. Pa po svoje mora biti tudi prijeten občutek, da so vse knjige, ki si jih napisala oziroma vse zadnji dve kriminalni deli praktično nedosegljivi zaradi tega, ker so tako pogosto izposojeni. Ma en tak hecen občutek je, ne? Zato ker nikoli, ampak res nikoli, ko pišem, se ne sprašujem o nečem takem in mi je to tako promečka nadrealna izkušnja. Ne? Sem pa zelo vesela, ker to je za pisatelja nekaj najlepša, najboljša možna pohvala to, da vidiš, da je bralce všeč in da hoče še in da si na pravi poti, se pravi, da delaš nekaj, kar tebe veseli in s tem lahko razveseliš tudi nekoga drugega. Tako da meni se zdi, da sem našla en način pisanja, ki mi zelo ustreza in mi zelo paše in tudi sem vesela pač, da je pri bralcih tako odzivajo. Mogoče samo še na kratko, bralci te poznajo kot pisateljico, tudi nagrajeno. Preden se povsem spustimo med platnice obeh knjig, Rdeče kapice in Belega volka, povejva še, da si doktorirala iz primerjalne književnosti, če se ne motim tudi na Univerzi v Ljubljani, in če se ne motim tudi iz psihoanalize in književnosti na Univerzi v New Yorku. Sicer si pa seveda pač tudi scenaristka raznolikih televizijskih oddaj. In ena od teh mislim, da tudi nastaja, ampak mogoče se temu posvetiva potem še bolj proti koncu. Zdaj, v središču naše pozornosti bosta seveda oba romana. Domnevam, da ste oba tudi že prebrali in da je deloma tudi to razlog, zakaj ste tukaj. Če bi sama na hitro preletela in izpeljala neko tako malo rokohitrsko gesto in asociacijo, bi rekla, da pač oba seveda združuje volk. Ampak ta je res zelo rokohitrska. Se mi pa zdi, da sta brata Grimm volkovom naredila precej slabo uslugo. Treba je pa seveda pač povedati, da ta knjiga vendarle ni, mislim, da obe knjigi vendarle nista knjigi o volkovih, ne govorita pač o krvoločnosti volkov, kakršni se pojavljajo v naši domišlji, ampak se kaže predvsem, da smo tiste prave zverine pač mi ljudje. Da smo pravzaprav pač ljudje tisti, ki smo človek, človeku, volk, ali kako bi temu reklo. Ni pa skrivnost, da so tebi volkovi pravzaprav ljubi. To drži? Mislim, jaz, živali so mi nasploh ljube, ne? Rada imam živali. Nikoli nad slabega v živalih ne vidim. Mislim, da imamo psa, vedno sem imela pse. In tudi recimo pri psu vidiš, kako so to ena nepokvarjena bitja. To so živali brez zamere, brez nekih očitkov, brez, mislim, karkoli manjiš pa zbo vedno te vesel in to je danes končna ljubezen. In ko sem začela pisati ta roman, sem večkrat raziskovala volkove, njihovo obnašanje, njihove karakteristike in sem videla, da to so izjemno družinski ljudje. Že volkovi živijo v krdelu in veliko dajo na to hierarhijo znotraj krdela, ampak zelo pazijo drug na drugega. Zelo pazijo drug na drugega in vsak ima neko funkcijo, in izven krdela zelo težko preživijo, imaš sicer te volkove samotarje. Ampak v tem raziskovanju volkov se je ena taka ljubezen razvila. Ne? In tudi sploh v Sloveniji, to je bilo že prej, ko vidim vedno odstrele volkov, mi je težko. A ne? Razumem po drugi strani pa to drugo plat, a ne? Ko volk udre v nek habitat človeški in pač naredi tam pokol drobnice, ki je recimo vir zaslužka neki družinja, ne, potem tudi razumem to razburjanje, ampak vse en mi je težko, težko mi je, ko to vidim.
Tako da v romanu so mi nekako volkovi predstavljajo nekaj lepega, ne nekaj temačnega, ne, tako kot pri Bratjih Grimm. Jaz mislim, da so te pravljice res naredile veliko škode v mladi otroški domišljiji, ne, volk kot nekaj groznega. V bistvu je volk neka zelo lepa žival. Zelo lepa žival in zelo srčna žival. Je. Obstajajo pravzaprav pač zelo lepi zgledi, ki kažejo na to, da si vendarle pač znamo deliti skupni prostor z volkovi ali pa pač tudi sicer, ne vem, z ljudmi, stvarmi, ki so nam pač mogoče slabše znane, ne, nazadnje, ne. Imaš ti tudi kakšno tako izkušnjo, mislim, kakšen pogled v to, kako si lahko skupaj delimo prostor, recimo pač z volkovi, kaj recimo prinesejo našemu prostoru? Mislim, nimam tako izkušnje, ampak jaz živim pod Golovcem v Ljubljani, sicer sred mesta, in tukaj zelo veliko enih živali, skozi čisto hiše pride. In eno leto, ne vem, 10 let, ne vem kdaj nazaj, ker je Gološki hrib je pač povezan, dol gre ta greben na Dolensko in je nek medved za tavo gor. In mi smo ga videli, mislim, gor je pa lav naš predsednik države, Borut Pahor, ne, vsak je toliko časa je po medijih završal. A ne, da tega medveda je treba takoj dati strana, ne, sploh v jutrih, ko predsednik laufa tam, da ne bi prišel in ostalih seveda državljanov, tako da, ampak mi smo videli tega medveda, ki je prišel skoraj čisto do hiše, ne, in to je bilo, smo ga tudi slikali, ne, a enkrat so prišel, je prišla diva svinja, je prišla s temi malimi prašički, s temi progicami in to mi je neverjetno, sred Ljubljane, v centru mesta, videti eno tako živalsko cesarstvo na nek način. Tako da pa srne hodijo vsak dan dol. Tako da to je ena taka lepa izkušnja. Ne, dvomno zdaj ugotovili smo, da volkovi pravzaprav so prisotni v romanu, ampak bolj kot to nas pravzaprav pač zanimajo osebe, nas zanimajo nekak zapleteni liki. In če bi malo pozumirali v knjigo, kot da bi imeli pač nekakšen mikroskop, bi se pravzaprav pač pokazalo, da smo ljudje večplastni, ne? Da nismo ne samo dobri, ne samo slabi, ampak da smo pravzaprav pač cela paleta dobrote in cela paleta slabosti. Kako pomembno ti je pravzaprav pač gnetenje likov, njihovih značajev, recimo v primerjavi s tem, kako gradiš samo zgodbo, samo strukturo zgodbe, nastavljaš pasti bralcem, ko iščejo, kdo je pravzaprav pač morilec, recimo posameznega umora. Pisanje kriminalnega romana je zame ne samo zelo zadovoljoč proces, ker uživam v tem, ampak zelo natančen proces in zahteva tako res veliko koncentracije, ker moram narediti celo strukturo, eno celo schemo moram narediti, moram vedeti že na začetku, kaj se bo zgodil, eno celoto zaokroženo med, da ne morem kar na pamet pisati, ne, ker se mi bo vse sesul. To je tako kot ena kompleksna sestavljanka, če en košček ven vzameš, ne bo pač delovalo kot celota. Tako da strukturi romana se zelo veliko posvetam in potem delam sinopsise, ki jih ustavljam not v roman. Potem seveda delam like, ki so zame izjemno pomembni, ker jaz mislim, da je lik ta, ki vleče zgodbo naprej z vso svojo kompleksnostjo. Tako kot si rekla, noben ni črn ali pa bel, noben ni samo dober ali pa slab, tako da probam tudi v teh negativnih likih najdeti nekaj dobrega, nekaj človeškega in obratno, a ne. Največ ljudi, ki se ima za dobre, a ne, se izkaže recimo, da niti niso bili ali pa obratno, a ne. Tako da jaz mislim, da smo mi cela paleta teh različnih lastnosti, eden smo boljši, drugi smo slabši, a ne. Eden prevaga tako čustvo, drugi tako, ampak so neke karakteristike, ki določajo junake v romanu, tako kot v resničnem življenju, zato se mi zdi škoda, da se ne bi ukvarjala toliko z liki, a ne, ker recimo samo zato, ker je kriminalka, ali tako, ali pa še bolj se moram ukvarjati z njimi, ker navsezadnje je pomembno seveda, kdo je morilec, ampak mi je veliko bolj pomembno, da vem, zakaj je prišlo do tega, ne, kako je pripeljalo, da te zgodbe nekako zložim eno v drugo in to se mi zdi tak en zelo zanimiv proces, ko greš not v psihologijo posameznega lika, ko vidiš, v kakem okolju je rastel, kaj se mu je zgodil, kako je odreagiral, da je prišlo recimo do nečesa in potem zaplest vse te zgodbe. Tako da preden se lotam pisanja, si imam kar velik dela, ne? Tako da bolj, ko začnem pisati, je v bistvu že samo ono finale. Ne? Tako da z liki se v bistvu kar največ ukvarjam. Ja, ni prav zelo težko zlesti pod kožo človeku, ne? Mislim, se poznamo približno sebe, pa še to nismo vedno prepričani, da se ravno dobro poznamo.
kakšne opazovalnice, mislim, na kakšno opazovalnico stopiš, da pravzaprav spoznaš človeka? Ne? Nekaj k temu gotovo pripomore pač tudi tvoj študij psihoanalize. Kaj pa sicer, mislim, redno gleda, ne vem, greš na Prešernov trg ali kaj podobnega, si ogleduješ ljudje, si poskušaš zamisliti, v kakšnih odnosih so, na kakšen način lezaš ljudem pod kožo, da jih lahko potem pač zgneteš v lik in potem postaviš v roman. Jaz sem skoraj 50 leta, ne? Tako da v svojem življenju sem že marsikoga spoznala, marsikaj videla, marsikaj doživela. Tako da približno so mi jasne neke stvari, kako ljudje funkcioniramo. Tudi študije mehna k temu prispeva, ampak mislim bolj, da smo pisatelji dejansko opazovalci življenja, opazovalci ljudi in vseh možnih karakterjev, ki grajo s tem. Tako da to ti nekako zleze pod kožo in ostane s tabo in potem, ko pišeš, vse to nekako ven pride. In mislim, da se potem sestavi v neko celoto. Ni pa zdaj to načrtno, da bi si jaz vzela nek svinčnik ali pa beležko, pa šla med ljudi pa si zapisovala. Ne? Ampak to pač vse, kar doživljam, se to je z ostalimi ljudmi isto. Ne? Samo mogoče se eni tega ne spomnim, ampak vsa naša doživetja, vse, kar smo doživeli, slišali, videli, vse to se nekje nabira v nas in se kopiči v naši podzavesti. Ne? In potem, ko pride pravi trenutek, je treba sam pobrati in pač nekako zbezati vani sebe in združiti v eno kompleksno schemo literarnega lika. Gotovo. Se pravi, ko pa ne gledaš ravno v notranje življenje posameznika, ne? Ko se v bistvu pač bolj osredotočaš navzven. Velja, da romani, literatura, umetnost pač odsevajo kulturo, tudi vrednote časa, v katerem živimo. Kateri so tako kakšni fenomeni, ki te predramljajo, recimo pač v zadnjem času, ki te vznemirjajo? V dobrem in slabem, seveda. Recimo, veliko časa se zdaj ukvarjam, zdaj se zgodovino ukvarjam zelo veliko, ker delam en zelo kompleksen zgodovinski roman, eno sago v družini, ki je res živela in katere potomci še vedno danes živijo, tako da veliko sodelujem in sazujem in brskamo, gnetemo po teh prelomnih zgodovinskih dogodkih tega našega prostora, se pravi, še od Avstro-Ogrske pač do danes. In tukaj je neverjetno, ko vidiš vse te človeške usode, no, kako so pletene, no, kako... Recimo, zadnje čase se veliko ukvarjam s to medgeneracijsko travmo. Se pravi, ko nekdo nekaj doživi travmatičnega in potem prenese na svoje otroke, ne da bi se zavedel in potem se te stvari ne razčistijo in se to prenaša še naprej. Recimo, zakaj ima ena družina toliko veliko samomorov v družini? Zakaj pri drugi družini, ne vem, je veliko, kaj se vem, drog ali pa nekje je samo varanje. Nekje, recimo, ena družina, kjer je mati zanosila pri 15-ih, pa je potem njena hči zanosila pri 14-ih, pa je njena vnuknja zanosila pri 16-ih. In to so ne take neverjetne stvari, ker ne moš verjeti, da se to dejansko dogaja, ampak je res. In to so vse neke travme ali pa neraščiščene stvari, ki se prenašajo. In to so dejansko znanstveniki zdaj ugotovili, da to je vse vpisano v naš genoma. Ne? Vse to se beleži, vsa ta občutja, vse to, kar nismo razrešili, so otisi na našem DNK-ju in se potem prenaša na naslednjo generacijo. Tako da s tem se zdaj veliko ukvarjam pri pisanju tega romana in mi je neverjetno, kako to funkcionira res. Tako da to je recimo ena stvar, ki sem je mečkim dotakla in me impresionirala. V Belem volku, recimo, je pač med drugim tudi razvidno, da je trgovina z drogami, ne vem, od Afganistana pa pač vse do Slovenije, kar načeloma pač lahko spremljamo v posameznih časopisnih ali pa televizijskih prispevkih. Velika tema je v bistvu pač vzporedna zgodba tega romana. Kako pravzaprav zlesti sploh v takšno temo, ki jo zagrabiti, mislim, ker je izrazito glomazna in kaj potem pač od nje pobrati ven, ne? Zdaj v romanu imamo seveda boga podzemlja, a ne, iz te naše slovanske mitologije in boga nadzemlja. To je to večno dobro in večno zlo, ki ste si nasprotil. In sem iskala nekaj, kar bi dala bogu podzemlja, neko aktivnost, s katero naj bi se ukvarjal. In sem izdel bog podzemlja, to je organiziran kriminal, ne? Kaj je organiziran kriminal, to so droge, največkrat, ne? In potem sem šla raziskovati
odkje vse te droge pride, se pravi, zdaj se mi je, da bi, če že izbiram med heroinom, kokainom, se mi zdi, da se bom odločila za heroin, ker se mi zdi, temnejši se mi zdi, hujše se mi zdi, tako nekako bolj vleče v neko underground sceno. In potem greš v raziskavo, se pravi, kje se heroin prezvaja v Afganistanu. In potem vidiš, da te ogromno dokumentarstvo sem pogledala, ogromno nekih člankov prebrala, kako otročki na teh poljih, ker imajo male prstke in male rokice, kako pobira maka, ne, in kako to gumo iz maka dol dajajo, da sploh njihova družina preživi za neke tako mehne denarje, da je neverjetno. A ne. In potem kako delajo to morfinsko bazo in potem prenašajo na iransko stran, potem v Turčijo in potem naprej v Evropo. Ampak kar me najbolj fasciniralo pri tem je to, da recimo kilogram heroina v Afganistanu stane recimo, ne vem, 1000 evrov. Ko pa to pride čez vse te države, recimo gor do Danske, je pa kilogram heroina 70 000 evrov. In potem se lahko mislimo, kaki zaslužki so to dejansko, koliko se da zaslužiti z drogo. In tudi sem videla recimo kaj na področju bivše Jugoslavije, v vseh teh republikah dol, Kosovo, Srbija, Jug Srbija, ne, kakje pralnice denarja so to in koliko politikov je not. In potem vsi te kompleksi hotelski dol, ki so na morju zgrajeni, pa mislim, to so neverjetne zgodbe. Tudi tukaj v Sloveniji, kako se spuščajo čez mejo neke stvari, nekje se zaustavijo. Ne? Ampak dobro, nisem jaz dala vsega tega not v roman, nekje sem zabremzala. Ampak moram vedeti, pač, če pišem o enih stvarih, kako te stvari funkcionirajo. Tako da ta neka linija z drogo se mi je zdela dosti pomembna, sem jo dala not, da se vidi, kako je nekje to samo boj za preživetje. In tudi temu glavnemu junaku ni bila v prvi vrsti droga, ampak je bilo reševanje volkov, zato se mi zdi tudi ena taka lepa zgodba, no? Da se lahko tema in svetloba nekako združita in da svetloba mečkam prevaga. No? Mislim, apsolutno, ne, pač ne mečemo puške v koruzo in upanje vedno pač umre zadnje, vse pač takšna je želja. Zdaj, običajno, ko občani, prebivalci spremljamo medije, vsaj pač o temah, ki so povezani z drogo, se mi zdi, da pač zelo pogosto mogoče naletimo na posamezne notice, ki pričajo o tem, koliko kilogramov heroina, kokaina, nečesa so policisti zasegli na posameznih mejnih prehodih. In je mogoče videti, da je to tudi pač malo šibko opravljeno novinarsko delo. Ne? Skratka, da počistimo zgolj povrhnjico, ne gremo pa v tako globino. Imajo, prosim, jaz mislim, da danes žalostno res, ampak to novinarstvo je mečkam padalo, tako malo imamo tega pravega raziskovalnega novinarstva. Tako da to, kar si zdaj načela, je tudi ena taka tema, ki mene zelo mečkam boli, no? Ker se mi zdi, da imamo toliko enih sposobnih ljudi, da ne zagrebejo mečkam bola, ne? Ampak da je to vse nek copy-paste in da se to zelo površno dela, ne? Da včasih smo imeli več, ne? Recimo ti si tudi raziskovala novinarka, potem veš, o čem govorima. Ne? Tako da mal je to ena tema, ki se me dotakne, ne? In me mečkam zaboli, ker bi bilo drugače. Ne? Tako da smo v eni dobi, kjer je novinarstvo mečka na preizkušnja. Ne? Na zadnje tudi kar precej ogromno. Ne? Mislim, ti kot pisateljica, pač tudi oseba, ki si upravljala novinarsko delo, pač veš, na katere konce je treba pogledati, zato da pač prideš do uporabnih informacij. Ne na zadnje tudi, kako informacije spraviti skozi sito in jih predelati, pregnesti v snov, zato da pač tudi v končni fazi bralcem zlezejo pod kožo. Ne? Se pravi, pač ne govorimo samo o tem, da so policisti pač zasegli kilograme in kilograme droge, pač pa tudi o tem, kakšne vplive ima droga, ne nazadnje, pač na družbo, pač na okolico, ki nam je znana, pa pravzaprav pač tudi širše, ne? Kakšne so politične razsežnosti tega, ne? Mislim, kakšna devastacija se pravzaprav dogaja na osebni in na družbeni ravni in politični pač seveda. Ne? Mislim, meni res ni bilo treba veliko zagrebst, ne? Da sem pač od enih podatkov, ki bi bili zelo zanimivi za kak članek. Mislim, tako, res ni bilo težko prijeti do nečesa, kar se tiče tudi nekih ljudi, tukaj v Sloveniji na položajih, pa no, bi kak lep članek na to iz tega, no. Večkrat raziskovala, da ne, malo pod kožo zlest. Pa ne najdemo tega, ne? Recimo ne najdemo, ne? Je, pa mogoče tudi ne najdemo pravih načinov, kako obesediti, ne nazadnje pač vse te informacije, ne, mogoče pač sploh v času, ko smo preprosto pač vajeni, da marsikaj leti mimo nas, da je mogoče poudarek bolj na
količini, kot ne nazadnje na sami kakovosti. Ne? Ampak še ena tema je, ki je zelo izrazita v zadnjem romanu V belem volku in do katere se je pravzaprav tudi težko dokopati, je pa vprašanje, je pa tema slovenske mitologije. Mislim, kar je pravzaprav precej zanimivo. Ne? Recimo slovenska literatura, vsaj če ne vem, na hitro premislim, ni prav zelo zaznamovana s to temo, če seveda pač odštejem. Vlada Žabota, ne? Recimo, on se zelo velik s tem ukvarja. Ja, ampak ne. V prozi, ja. In soncem, mogoče se je v poezijo, ne vem, Strnišo, Zajcem, Svetlano Makarovič je si otrla pot, ampak v prozo pa praktično ne. S čim je tebe premamla? Kje si jo zagledala, da se ti je zdelo, da jo je pomembno pač odkrat v roman? Jaz sem študila primerjalno književnost in tukaj smo imeli veliko, ampak res ogromno grške mitologije, tako da v grški mitologiji nekako so mi stvari jasne. In tudi mislim, da veliki večini ljudi na tem našem prostoru je veliko več informacij znanje o grški mitologiji, kot kar o naši slovanski. In to me je mečkam zaintrigiralo, da sem šla brati. Hotela sem malo več zvedeti in sem vedela tudi, koliko je malo napisanega. Nekaj imamo, ampak to se tako zelo površno, a ne. So neki strokovni članki potem, ampak zelo malo je tega. A potem, ko to raziščeš, vidiš, da to je mitologija celega tega slovanskega geografskega prostora. To je nekaj, kar nas združuje od Rusije dol do Makedonije. Imamo vsi Peruna, imamo vsi Velesa. In to so lepe zgodbe. To so mi, tako sem, bolj, ko sem jih brala, bolj sem videla, da niti nisem vedela, kako je to iz Zelenim Jurijom povezan, kar praznuje pač te običaje, ki so še živi nekje v Beli krajini pa gor v Prekmorju. Da zelo malo vemo o tem. Jaz nisem vedela, kdo je Zeleni Jurij, kakšna je njegova povezava z Morano, boginjo smrti. Nisem vedela, da sta pač krsta, če še kdo ni prebral, ne bom izdajala tega. Ampak lepe in krute zgodbe. In v enem trenutku sem dobila idejo, da je bilo mogoče fajn, ker so tako krute, a ne? Ker gre dejansko za umore, hkrati pa za veliko, veliko ljubezen, da je bilo mogoče to fajn uporabiti v kriminalnem romanu. A ne? Da ni samo umor, ampak da je nekaj večjega in lepšega v zadi. Te strasti bo dobro, ja. In vse zadnje, da tudi ljudje, ki berejo, ker veliko ljudi bere kriminalke, a ne? Da mogoče tudi odpreš eno sfero, v kateri ljudje bolj malo vejo, a ne? Pa je fajn mogoče, da se mečkam poučijo ali pa da mečkam vidijo, kako so te naše mitološke zgodbe povezane v literaturi. Ne? Je, kaj so se dogajalo ne nazadnje na našem prostoru. No? Mislim, tukaj, ne vem, si bom dovolila pač biti malo osebna, ne? Ampak jaz bi si želela, da bi nas recimo pač čez proces izobraževanja ne nazadnje pač malo bolj napotili ne nazadnje pač tudi na področje slovanske mitologije. Ne? Tako kot si pač povedala, začnemo nekje pač z Egipčani, pa nadaljujemo z Grki in se potem posvečamo Rimljanom in krščanstvu, ne? Ampak tako, ne potopimo, ne vržemo nosa pa v še kaj drugega. Proces raziskovanja je v bistvu precej ključen del samega ustvarjanja. Nekatere pisatelje raziskovanje strašno vznemirja in jim je izjemno, mislim, ne samo pomembno, ampak jim je pač tudi prijetno delo. Drugi se ga pa kar mečko nogibljajo, ker jih mogoče pač spominja na to, da zdaj pa treba resno ogrizniti v delo, pa se spomnijo, ne vem, študijskih časov, dolgih noči ob knjigah in postani kavi. Med kjere pisatelje? Med te prve, meni je fajn. Meni je to, mislim, pisanje je že tako moja strast, ali gre za scenaristiko, ali gre za roman, ali gre za članke, nam se zadnje. Ampak to raziskovanje, preden začneš pisati roman, je tudi ena taka zelo, ker prvo dobiš idejo, o čem hočeš pisati. Potem se dolg nekako ta ideja valja v tvojih možganih in potem, ko vidiš, da je dozorela, potem veš, da si na pravi poti in potem greš raziskovati to tematiko in potem te odpelješ v različne nove poti in potem se ti počasi začne zgodba sestavljati in veliko se naučiš. Ne? Človek se največ nauči takrat, ko nekaj bere, ko ga res zanima. Ne? In takrat potem te podatki tudi ostanejo v tvoji glavi. In to se mi zdi fajn. In jaz sem zelo tako, res sem hvaležna, da lahko počnem v življenju to, kar me najbolj veseli. In da lahko tudi uživam pred tem, lahko tudi živimo tega. Ne? To mi je tako
nekaj najlepšega. Tako da raziskovanje je en krasen del. To je gledanje dokumentarcev, branje člankov, no se zadnje tudi pogovori z različnimi ljudmi. Tako da se pol dobro počutim, ko začnem pisati, ko vem, ko sem suverena v tem, kar pišem, da ne pišem o neki temi, o kateri nimam pojma, ali pač nekaj, nečem bi pisala, pa ne vem kaj. Ampak, tako da raziskovanje ni nekaj, česar bi se jaz utepala. Mislim, da se zadnje sem primerjalno književno študila in tam je bilo veliko branja in analiziranja literature in tako nje sem imela rada ta študij, tako da mislim, da je to moje. A lahko to kako pretopiva recimo v številke, ne? Pa recimo, če rečeva, da je roman Vrh ledene gore, v kakšnih odstotkih je recimo sestavljeno samo raziskovanje in kolikšen del zaseda pisanje? Mislim, dolg časa se to samo v glavi, mislim, ti, ko nekaj razmišljaš, se prav ne delaš, ne? Ampak vse te misli ostajajo s tabo in hodijo s tabo in zjutraj se zbudiš in razmišljaš o tem in malo se stavljaš v glavi, se prav to je neko pripravljanje terena, ne? Potem, ko se pa te misli sestavljajo, potem greš pa raziskovati in to je, mislim, da mogoče so 70% tako nekako, pa si pišem nekaj izpiske in potem to sestavljam skupaj in ko grem pisati, je to samo še v zadnji del, ki je najtežji dejansko, ampak tisto je zelo tako eno garaško delo dost, vsaj pri men, ker jaz pišem potem, ne pišem recimo en mesec, pa en mesec ne, pa spet malo, pa spet ne, jaz to naredim v enem zamahu in tisto je potem tudi po 15 ur na dan, dokar ne končam in to je potem finale. Resno delo v vsakem primeru. Veš pa približno, do kam želiš priti, se pravi, načeloma ti je znano, kaj so ključni gradniki dobrega psihološkega romana. Ne? Kaj pravzaprav to so? So to kompleksni liki, brutalni umori? Kaj so nujne komponente, sestavine res dobrega romana? Jaz mislim, da je tako kriminalni roman je... To je svoj vrsten žanra, ne? In pri žanru je treba upoštevati določene zakonitosti. Se pravi, imaš ti bralca, ki bo bral kriminalko in nočeš, da on zeha pa gleda naprej, koliko je še do konca, ne vem, da mogoče odloži knjigo. Ti hočeš, da knjigo prebere v enem, da je ne more odložiti, se pravi, moraš delati veliko na suspenzu. In seveda tudi na likih, ki so zanimivi in ki vlečajo zgodbo naprej. In seveda tukaj so tudi mali dramaturški hakljci, se pravi, ko je najbolj zanimivo, ti prekineš in potem šele naslednji strani nadaljuješ, ali pa mogoče eno poglavje spustiš, pa šele potem naprej in s tem vlečeš bralca do konca. Mora imeti pa seveda, kakor vsi ostali romani, mora imeti ta dramaturški trikotnik, mora stati se pravi zaplet, vrh, razpleta, ne. In vse mora iti v vse hitrejšem tempu gor, do vrha in potem v razpletu dola. Ne. Se pravi, vse te zakonitosti moraš upoštevati, hkrati se moraš pa tudi igrati samo zgodbo, ne samo, da hitiš proti koncu, kdo je morilc, ampak moraš narediti bralcu zanimivo, pot mu moraš narediti zanimivo, ker pot je enako pomembna, meni načeloma še bolj, kot samo konc. Bralce se mora zabavati, mora iti mogoče tudi na neke eksotične konce, mora nekaj spoznati, mora videti, mora ga intrigirati, mogoče mu mora kaj ga tudi prizadeti ali pa kaj mu biti odbijajoče, v glavnem neka čustva se mora sprožati pri tem, ali žalostna, lepa, ali grozljiva, ali kakorkoli, ampak to je to, kar potem drži bralce in to je taka literatura, ki jo jaz tudi rada berem. Jaz mislim, da pisatelji največkrat ali podzavestno ali zavestno pišemo to vrstno literaturo, kakšno sami radi beremo, ali pa stremimo k temu, da bi pisali na tak način. Vsi se mi zdi, da mislim, kot bralka obeh romanov, ne, lahko pač rečem, da je to več kot opazno. Ne. Marsikateri kriminalni roman te mami, da bi listal pač strani in čim prej prišel do konca, da bi ugotovil, kdo je pač ne nazadnje morilec. Pri teh dveh romanih sem imela pa pač ne nazadnje občutek, da ko prebereš dve strani, da bi raje naredil še en korak nazaj, pa je šel ponovno prebrati, ne? Oziroma celo tako, da ko prideš do konca romanu, bi se ga pravzaprav pač lotil še enkrat z veseljem od začetka. Ne? Se mi zdi, da se potem v drugo pravzaprav pač liki razkrivajo popolnoma drugače in zgodba ne nazadnje tudi. No?
To je zelo lepa pohvala, ker jaz mislim, da roman, ki ga lahko prebereš več kot enkrat, je dober roman, a ne? Tako saj jaz pri sebi vidim. Ker nekje pač prebereš roman, je konc zgodbe in nimaš niti najmanjše želje, da bi šel še enkrat pač listati strani za nazaj. Tako da hvala. Ja, mislim, seveda pa pomaga tudi to. Da so liki na nek način pač zelo intrigantni, ne? Mislim, po eni strani te pač veselijo, se ti zdijo pač zanimivi, ampak po drugi strani te pa strašno jezijo, ne? Ker so izrazito pač neprijetni. Ampak domnevam, da je to pač predvsej pač pomembno, ne? Da so značaji, ljudje pač nismo lepe duše, ne? Pač nismo neomadeževani in ti pravzaprav pač ne pišeš pravljic. Ne? Mislim, zdaj odvisno, ne? Zdaj to bo serijal romanov, ne? Tako da vsak je celota zase, del večje zgodbe, ampak hkrati tudi kot celota zase funkcionira in se mi zdi, da nekje bojo lepši, nekje bojo grši, ne? Tako da zdaj v trojki se mi zdi, da ne bo, oziroma vidim že, da ni tak naval oziroma taka koncentracija mogoče tako močnih in tako zaznamovanih likov, kot je bilo v Belem volku, zato ker v Beli volk je dejansko preslikava naše mitološke zgodbe in jaz si tukaj nisem zmišljevala nekaj novih, mislim, da sem jih jaz oblekla obleke, za katere sem jaz mislila, da jim pašejo, ampak jim dala neke karakteristike, ampak tukaj je zgodba že narejena, ne? Mi vemo, kaj se je z Mokoš zgodilo, vemo, da je ubila pač svojega moža, ne? Tudi vemo, zakaj ga je ubila in tako, kot ti bereš te mitološke zgodbe, veš, kaj se s temi liki dogaja. Tako da tukaj jaz se nisem zmišljala, da sem se držala te zgodbe, ne? Samo pač sem jo postala v sodobni čas. Zdaj v trojki pa gremo spet v bolj realna tla, nekaj tisto je neke vrste pravljica, tak magičen realizem, ne? To je mečkan odklon od realnega, ne? Tako da to sem si lahko dovolila, zato ker gre za mitologijo. Tle trojka je pa spet bolj realna, je nekako, ni nekih mitoloških zgodb tukaj, ampak so realne zgodbe, ki so lahko krute, ampak krati pa tudi lepe, ne? Tako da gremo zdaj spet čisto v nove vode in čisto v nove sfere in to se mi zdi fajn, ko delaš serijal, kjer so pač različni romani not, ki delujejo kot celota, kot sem že rekla, zato je fajn, da se tudi razlikujejo med sabo, ne? Da imajo neko rdečo nit ali pa neko atmosfero podobno, ampak da so res različni med sabo, ne? Kar je fajn, potem jih lahko primerjaš in to se mi vedno zdi fajn, da ni vse po istem kopitu narejeno. Ne? Nekaj stičnih točk gotovo opazimo, recimo žrtve, ki jih v romanih pravzaprav pač ne manjka, ne? Jih ne šparaš ravno oseb. Imela sem pač približno tak vtis, da lahko umirajo tako kot v knjigi prestolov ali pa kaj podobnega, ne? Mislim, ko se mi zdi, da pač tudi George R. R. Martin se jih ne oklepa pač prav intenzivno, ampak umrejo pa pravzaprav ženske. Ne, v Rdeči kapici je žrtev Maja, v Belem volku je žrtev Mara. Kako ljubo po eni strani in kako težko ti je bilo pravzaprav pač kreirati takšen lik, ker veš, kakšen konec jo ne nazadnje čaka? Mislim, to, da so žrtve ženske, ne, to dejansko je samo odslikava nekega realnega stanja. Ne. Ne samo pri nas, ampak tudi druge po svetu. Seveda imamo žrtve tudi moške, normalno, ampak procentualno je ogromna razlika, res, res ogromna razlika. Veliko sem dokumentarcev pregledala, res, res velik. Z enem je bilo žal, da sem jih videla, jih najraje ne bi. Ampak, ko vidiš vse, kaj se dogaja in kako dejansko v enem krutem svetu živimo, potem bi mi bilo težko pisati, recimo, da sicer to je fikcija, ne? To je fikcija, ampak mora stati na nekih realnih tleh, to se mi je dosti pomembno. In glede na to, da je toliko ženskih žrtev in pri nas in v svetu, se mi zdi, da sem se odločila za to, da bojo, zaenkrat bojo žrtve ženske, ne? Tako mi paše, vedno sledim temu svojemu notranjemu nekemu vzgibu, mislim, da to je najbolj prav, da poslužaš sebe, ko pišeš. In takrat je bolj to prava pota, ne? Ko bo pri meni naredil en klik, mogoče, da bomo šli v druge vode, potem pač bom pisala drugače, ampak zaenkrat ostajamo pri ženskih žrtvah in se mi zdi tudi eno sporočilo, dosti močno s tema, ne? Sploh, ker veliko sem pogledala tudi o zlorabah, razno raznih,
že prej, ko sem študirala. In to je neverjetno, mislim, neverjetno, neverjetno res. Neverjetno, ne. To se me zelo dotakne in potem se to tudi izliva, recimo, to sem videla, da tisto, kar me najbolj prizadane, tisto potem dam not na papir, sicer zapakiramo neko drugo zgodbo, ampak ja, mislim, najhuž mi je, ko vidim živali in otroke, to mi je na prvem mestu, ker to so nedolžna biti, a ne. Po drugi strani pa tudi ženske, ne, ker so fizično toliko šibkejše, a ne. To se me dotakne. Niso pa žrtve samo umorjene osebe, ampak je videti, da ima vsaka oseba, vsak lik, je vsaj malo poškodovan, ne, navznoter. Se mi zdi, pač vsak nosi neko prtljago, vsak pravzaprav si pač lahko tudi potem nadane masko in se pretvarja, da nekako tega ne nazadnje nima, ne. Mislim, da vsi so pravzaprav pač ranljivi, vsak pač nosi svoje rane in videti je, da pač ne čutiš popolne averzije do, ne nazadnje pač tudi do samih storilcev, ne. Mislim, da imaš pač nekaj tega usmiljanja tudi pač do morilcev oziroma pač tudi do ljudi, ki izvajajo družinsko nasilje, kot je pač razvidno v... Jaz mislim, da vsak izmed nas je na nek način poškodovan. Zdaj samo pač nekje pride do res travm, a ne, do nekih ran, ki se ne more zaceliti, ampak tega zelo velika, ne. In tudi recimo jaz ogromno ljudi, ki jih poznam, ki smo se kdaj večkrat bolj intimno pogovarjali o otroštvu, o nekih stvarih, ki so se zgodile, sem prav presenečena, koliko ljudi nosi s sabo neke res težke, težke zgodbe in so polni brazgotin, a ne. Ampak to so ljudje, mislim, to so ljudje, to smo mi recimo, ki sedimo zdaj v tej dvorani, a ne. In to so realne zgodbe. In to seveda je tvoja zgodba in to si ti. In zato imam neke vrste, ne ravno usmiljene do morilcev, tako, ampak lahko pa razumem, zakaj pripelje. Res malo, če ti zlorabljaš enega otroka in ga tepeš od malega, ali pa ga zanemarjaš psihološko, ne vem, kakorkoli, se to potem pri enemu recimo ne bo, lahko sta brata, pri en bo šel nepoškodovan čez, pa en se bo pa zlomil. En bo pa potem to naprej nadaljeval, recimo zlorabo, nekaj bo pa počel, pa bo prišel celo do umora. Ne? Jaz ne govorim, da je treba to upravičevati, ampak lahko samo razumem. Delali so preizkus pri, mislim, da je bilo v Atlanti, v Georgiji, v Ameriki, v morilcu, v zaporu, kjer so bili, ne vem koliko morilcev je bilo na smrt obsojenih, in so delali sken njihovih možganov in so ugotovili, da imajo vsi poškodovan tale sprednji režen, a ne, frontalni tale korteks in da so bili kot otroci ne blazno tepeni, ali so pa padli sem, pa so si ga poškodovali, ker center za empatijo je blazno blizu centra za agresijo. A ne, to sem bil zanem tak neverjeten podatek. Seveda ne može reči, nisem jaz kriv, imam poškodovane možgane, ne, ampak lahko razumeš, zakaj pride do določene stvari. Tako da vedno, recimo, to si vedno rečem, Ko se mi v resničnem življenju nekaj zgodi, recimo, da nekdo res grdo odreagira na nekaj in probam razumeti, ne samo mogoče imel slab dan, ampak mogoče pa to oseba, ki je doma dnevno tepena, recimo od moža, žena, pa ne zna to nekak drugače besediti. Se prav probaš najdeti neko, ne ravno usmiljenje, ampak razumevanje, ne, do sočloveka in do tega pač, kar se dogaja. Ker to so zgodbe, ki nas definirajo in ki jih nosimo dnevno sabo. Ne. Ni pa opravičila, ne iščem pa opravičila pri tem, ampak ne slikam pa morilce izključno črno, a ne. Ampak probam najdeti cel diapazon, tudi neke sive barve, vmes mogoče celo bele, a ne. Ja, približno poskusiti razumeti, zakaj, ne vem, strasti, te, ki so slabe, te, ki so uničevalne, zakaj tega ne nazadnje ne moramo zavreti ali pa pač ne nazadnje ustaviti, ne. Ker občutek je, da ljudje približno vemo, kje je naša meja oziroma se pred to mejo se praviloma pač, ne vem, zaradi nekih kulturnih kodov, vzgoje, okoliščin, tega pač ne prestopamo. Ampak včasih pa to vendarle nekateri storijo v bolj grobem ali pa manj grobem vse obsegu. Ne. Kot psihologinja, če smem tako reči, oziroma psihoanalitika. Psihoanaliza, ja, ja. Kako ti gledaš na to? Mislim, kjeri so pač res tisti dejavniki, ki človeka pač pripeljajo do tega, da se ne obrne ko pred pač to črto, ne? Mislim, veliko tudi na sodišču, to so olajševalne okoliščine, velikih je, a ne. Potem imaš umori strasti, a ne, to je tudi
To je drugače najbolj z te planiranje umorja, ne? Ko ti vnaprej planiraš umor, se pravi se odloči, tukaj so tudi najviše kazni, a ne. Zanimivo recimo v Sloveniji, to me nasmeja, ko sem slišala ta podatek, šmarnica, ne, ki je zelo veliko pač po Sloveniji, ljudje pač to sami delajo doma in pijejo, in se malo pomračine in je tudi na sodišču, je to olajševalna okoliščina, je bil nek starejši gospod je bil, ki je veliko te šmarnice pil, ne vem, kje je dobil neko orožje, bila neka brzostrelka, ne vem, kaj je bilo, in je šel in je tiste rafale spustil v sosedovo hišo, noč so bili otroci. Hvala Bogu, nobenemu ni bilo nič, ampak to je bilo prerešetano, ne? Ampak on zase ni vedel. Tako da je zelo neko blago kazen dobil, glede na to, da bi lahko cela družina noč umrla, ampak je bil že skoraj čist napol slep in zblojen od te šmarnice, ne? Tako da, če bi prišel do umora, ne, bi se vedel, recimo, da je to nekaj drugače, kot nekdo, ki se odloči, da bo nekoga ubil in pol tudi snuje to, a ne? In načrtuje. In planira in tako, to je čist nekaj drugega, ne, ampak so pa zanimivo, da so vedno trije najbolj pogosti vzroki, a ne, ljubosumje, se pravi ta denar, ta klasični, ampak ta ljubosumje, kako je to visok prilezel, to mena taka zanimiva stvar, kako kriza vre, a ne, koliko je veliko in tukaj recimo ženske prednačijo, ne. A imaš občutek, pa recimo verjetno res govoriva samo o občutku, da so se časi v tem smislu pač spremenili, recimo če pogledaš v svoje najstniška leta, pa zdaj se ti zdi, da, ne vem, da se kaj manj varno počutiš? Kaj pa vem, jaz mislim, da Ljubljana je dosti varno mesto, ne? Ampak ko sem jaz mlajša, se je me tu zdela tako varna, kot je zdaj. Moja mama je delala kot tožilka, ko je bila mlajša, ne zdaj pokojena. In vem, da je bilo vedno strah, ko sem bila še v zuni in nisem domov prišla, recimo buri, ko smo se zmenili, je bila čisto sebe, je vedno na okno čakala, kdaj bom prišla. Meni se zdi to tako pretiravanje, neverjetno pretiravanje. Ampak ona je seveda kot tožilka imela v pogledu vse te zgodbe, ki so se dogajale, od posilstev do tudi nekih umorov, vsega tega. Pa če tega nisem vedela in tudi če bi vedela, takrat bi mi bilo na nek način vse. Tako da, ampak mislim, da Ljubljana je dosti varno mesto, a ne. Sploh v primerjavi z nekimi večjimi mesti, kjer je res veliko umorov, a ne. Pri nas gre bolj za to družinsko nasilje. Tega je pri nas nažalost zelo veliko in tudi umorov izkoristoljubja je kar nekaj. Predvsem pa imamo tudi mož, žena, moža, oče, mama, sina. Mislim, tega je pri nas zelo veliko, a ne. Štajerska prednjači, tam je največ tega zaenkrat. Tako vsako leto se mi zdi, da se mečkam te regije menja, ampak tam je par let, če se mi zdi največ umorov pod eno streho, recimo. Ja, se to me zanima, je slovenska družba v tem smislu pač kakorkoli posebna, ne? Mislim, tako vsake toliko časa rečemo, ne vem, ko mogoče pač malo nesmiselen primer, ampak ko gremo v trgovino, pač želi vsak Slovenc parkirati neposredno pred vrati trgovine. Pač zelo radi rečemo, ah, to je pa povsem slovensko. Lahko pač opazimo tudi, ne vem, pač kakšne specifike determiniranosti pač v značaju, ne vem, psihološkem značaju slovenskega človeka, tako kot, ne vem, ne nazadnje velja, da geografska determiniranost lahko pač določi, ne vem, zunanjo politiko države ali pa karkoli podobnega. Mislim, jaz nisem zdaj strokovnjak, ne, ampak videla pa sem, da je res veliko tega nasilja pod eno streho, ne, in sploh tudi tega. Najbrž sama veš, koliko je bilo po leta, kdaj je bilo to, ki smo imeli v dveh tednih, mislim, da tri žrtve, a ne, kjer je mož ubil ženo ali pa partnerko, ali celo štiri, ne vem, neka taka nora številka je bila, ne. In se pravi to od izobraženih ljudi do manj izobraženih, do ljudi, ki živijo v ruralnem področju, se pravi, tukaj res dejansko ni pomembno, a ne, tukaj prednjačimo mi. In tukaj bi se bilo za vprašati, zakaj, a ne, in to, zakaj je to v porastu nasilje. Najbolj zato, ker so ljudje nezadovoljni, ker je nek gnev, ker je neka jeza. Mislim, življenje teže ratuje, a ne. In jaz mislim, da je veliko ljudi, ki se soočajo z več problemi, kot smo jih imeli mogoče včasih, a ne, teže preživeti. In potem to eskalira najbolj za štirimi stenami. Najbližji ti je partner in potem se na njemu to zlomi. Jaz mislim, da je to v ozadju, a ne. Je pa tudi veliko alkohola pri nas ogromno. In tudi je veliko povezanih umorov z alkoholom, a ne. Tako da to vse potencira nasilje, a ne.
in zmanjka pač orodij, kako bi to reševali. Ne? Zdaj, ko se mogoče pri orodjih, pa če pozornost pravzaprav pač obrnem neposredno na te, ne? Ko pišeš romane, se tudi ti kdaj znajdeš, ne vem, pač v kakšnih dvomih se pojavijo negotovosti, ali preprosto greš pač kar suvereno dalje? Oziroma, če se ti dvomi pojavijo, kako jih rešiš, kako jih rešuješ? Dvomi se ne pojavijo, ker toliko zaupam. Če bi začela dvomiti po moje, bi se zgodba zlomila. Tako občutek imam, no? Ne dvolim si, da prije do tega. Ne? Ampak se pojavijo pa razno razni zoprni občutki, ker pisati v enih stvareh, o katerih veš, da moraš napisati nekaj, ampak so pa tako težke teme to, a ne? Čeprav to kriminalni roman in to so dark kriminalni. To bi bila posebna rubrika, to je dark, a ne? To, kar jaz pišem, to ni navadni Agatha Christie whodunit, ampak je ta psihološki dark, a ne? Tako da bralci, ki to berejo, se morajo vedeti, da se spušča dejansko to najtemačnejši predel človeške psihe. In takrat, recimo sploh zdaj, ko tretji del, ko sem veliko tudi enega gradiva prebrala in pregledala, ko se me dotakne, me malo zlomi in potem rabim nekaj časa, da pridem k sebi. A ne, kakor, pisanje je podobno igralskemu poklicu, a ne, in ko ti delaš like in ko ti pišeš, ti si not, dejansko not v tem in občutiš vse to, o čemer pišeš, isto kot igralci, ko igrajo. In potem rabiš nekaj časa, da pride do tega, da si dekompresiraš, da daš to ven iz sebe, a ne, in to nekaj časa še vlečeš s sabo. Tako da jaz sem zdaj še vedno v tej fazi in sem kar malo v enem takem zelo delovnem mudu, da bi rekla, ampak hkrati pa tudi v enem takem dark in prav rabim na drugi strani zelo velikega veselja in igrivosti in smeha in tako, da malo zbalansiram, ker je dost temačno pisanje. Ja. A potegneš na plano, ne vem, pač kakšne posebne rituale za to, da si privoščiš pač oddih oziroma destresiranje, ne nazadnje? Ne, potem je lepo, recimo, ko vidim, ko gre zgodba v neke lepše tone in to, da vidim, potem tudi, ker vedno sem se spraševala, kako je možno, da je človeško bitje, da ima not v sebi toliko enega zla, da lahko nekoga tako prizadane, da lahko nekoga ubije, da lahko nekoga poškoduje, da lahko nekoga muči na vse zadnje, a ne? To je grozljivo spoznanje o tem, da smo ljudje, kako si prej rekla, na nek način zveri, a ne? Po drugi strani imamo pa toliko lepega v sebi, toliko neskončno ene ljubezni in dobrine in sočutja in empatije, a ne? In to mi je potem tako, da tako nekaj lepega in potem tudi tako pisanje daš to drugo plat, a ne? To ljubezen, a ne? Ki se skriva mogoče za tem, a ne? To mi potem zbalansira, ne? In mi je. Drugače pa ja, veliko se hčerko družim, a ne? Ona na nek način 13 let je šla stara, ampak ima en tak zelo, zelo lep prijateljski odnos in veliko potujeva, a ne? Tudi z možem, ampak imamo doma velikega psa in pač vedno ne dobimo varstva zanga, ne, tako da včasih greva z njo same, kam zdaj sva bila recimo v Londonu, ne, to je en tak bonding time in tukaj je ta moj dekompresni zelo velik smeha, ne, in pol, ko gre spet malo te najstniške vode, ko vidiš, kaj je njim pomembno in kako si življenje rišen, kako so nedolžni in neobremenjeni še s tem in ti je kar malo žal, ne, bi kar malo ostaneš v tem nedolžen svetu, ampak to je zame nekaj najlepšega. Ne? Takrat se jaz tudi tako sprostim in takrat je velik smeha. Ne? Jaz se tako zdi, kot da pač včasih sprejmemo odločitev, da se lahko potegnemo skupaj z vrtincem navzdol, lahko se pa pač uprimemo nečesa, kar nas v končni fazi potegne navzdol, navzgor. In tako bi si sama pač želela, da ne samo, da pač je teh vejc čim več, ampak da jih tudi pravzaprav pač pogosteje vidimo, da jih ne nazadnje pač tudi znamo najti. Pri tem mislim, da muzika, literatura, družbenih. Ja, jaz na koncert. Po tem covidu, ki je bil, ki me je zelo, mislim, takrat, meni je bilo lepo na začetku, ker smo se res tako, kot družina, smo bili vsi doma in je bilo tudi eno tako veselje in smeh in velika fnarija in tako. Pol je pa ratalo že zelo moreče in pol je to začelo vplivati. No? Tako da zdaj jaz zelo velik na koncerte hodim, prej nisem. Tako se mi zdi, da nočem zamuditi tega veselja do življenja na nek način, ne? Tako da zdaj so pri meni pa pri možu so koncerti in tako zelo veliko hodva okoli, ne? In se mi zdi, da je treba izkoristiti take trenutke, ker nikoli ne veš, kdaj spet ne bo tega, ne?
pomagaš. Ravno današnji dogodek je za marsikoga lahko tudi eden od teh trenutkov. Tako da mislim, da počasi tudi peljeva pogovor k koncu in da bi tudi obiskovalci radi potešili svojo radovednost. Tako da kmalo spreva tudi prostor še za kakšno vprašanje vaše. Prej si omenjala še tretji del trilogije, se pravi zadnji, domnevno zadnji del. Enkrat si omenila, da se bo imenoval Črni princ, če se ne motim. Neka rdečo nit, očitno velik barv, rdeča, bela, črna, rdečo nit bojo verjetno še naprej vlekli nekateri glavni liki. S čim pa boš roman še pripela, recimo na njuna predhodnika? Ta roman bo zaokrožil dejansko, ker je trilogija, ne? Tako da zgodba Aurelijeva iz prvega dela, ko pride njegova sestra k njemu na obisk, ni čisto slučajno tam v enke, ampak je bil nastavek potem za kasneje, tako da tukaj bo žrtva njegova sestra in on jo bo najdel, ne? Tako da potem se bo ta klopčič odvil, pa mogel mečkan zagrebstvo v preteklost svoje sestre, v kateri ni nič vedel, in tukaj se potem zgodba začne zelo zapletati, ne? Tako da jaz mislim, da bo to nekako lepo sklenilo. Tako da tudi po barvah se mi zdi, pa tudi ta pravlični motiv na vse zadnje, ne? Tako da, če gre za trilogijo, mora imeti neko rdečo nit in mora biti na koncu tudi sklenjena celota. Česa se lahko v bistvu prej veselimo? Novega romana ali televizijske serije, ki nastaja po romanu Rdeča kapica? Jaz mislim, da romana. Ker roman maja meseca pride ven, tako da to je še pred poletjem, serija bo pomečkan kasneje. Jaz mislim, da lahko postavila piko temu pogovoru. Roman še pišeš, končuješ? Roman končujem, ja. Pika še sledi. Če preusmira pozornost mogoče še na vas, domnevam, da ste vsi prebrali oba romana. Je še kakšno vprašanje, ki je ostalo neodgovorjeno v še muči radovednost?